Skupina šestih brežiških karateistov je na svetovnem prvenstvu dosegla zgodovinski uspeh. Namreč dve naši članici, Mateja Petančič in pa Nastja Galič, sta dosegli, sta svetovni prvakinji, vsaka v svoji kategoriji. Potem pa smo dosegli kar lepo število drugih mest in tretjih mest. Posebej bi radi podarili tudi to, da smo se udeležili tudi predstave na Okinavskem nacionalnem gledališču pred prepolno dvorano. To je bila proslava v spomin 100. letnici rojstva Meitoku Jage, ki je bil začetni gožir karateja. Mi smo ponosni naši športnike in tudi športnike na občino Brežice, tako da sem prepričan, da vedno, ko se take rezultate v svetu zgodijo, je to tudi promocija naše občine. Jaz jim čestitam, želim jim še veliko uspehov v prihodnosti in mislim, da to tudi en od dokazov, da v občini Brežice imamo neko pravo strategijo pri razvoju športa. Zato smo verjetno na število prebivalcev občina z največ uspešnimi športniki, še dodaja župan.